Selektor slovenske reprezentance in njegov pomočnik na obisku v Savudriji na poletnem taboru Uroša Zormana, Boris Denič, kako je bilo delati z našo mladino? Z vsako mladino je lepo delati. Res, da nisem že dolg časa, ampak en lep poleten trening smo naredili. Jaz upam, da so bili fanci zadovoljni, jaz pa tudi. Malo za šalo, malo za res. Je kaj potencijala v teh fantih? Pri mladih fantih nikoli ne smeš kaj preveč optimistično ali pa negativno prognozirati, tako da pustimo čas v čas. Sigurno je neki fanti, v kateri obetajo, ampak je vse veliko tega od njih odvisno sami. Bojan Čotar, za vami je tudi trening z našimi dekleti. Ja, po nekaj letih sem se vrnil za eno urco v ženski rokomet, mislim, da je bilo prav zanimivo. Punce so bile pridne, so delale lepo, vidi se, da uživajo tlele in jaz upam, da sem te urci, ki sem z njimi opravil, da nisem kaj poslabšal tega lepega bivanja tlele. So to vrstne pobude, kot jih ima Uroš Zorman s tem poletnim taborjem, ki je že četrti zapored, dobra stvar za slovenski rokomet? Sigurno, da je dobro in je zelo dobrodošlo. Mi kot rokometni zaljubljenci bi bili veseli, če bilo tega še kaj več. Ne? Ampak v vsakem primeru vidi se, da je ta akademija na visoki stopnji organiziranosti, da se v vsakem minutku ve, kaj se dela, kdo kaj dela in se same tako.